Pozdravljeni v oddaji Merkaba na vdih. Danes bom z vami Mateja in bom govorila o kristaloterapiji hrbtenice in o hrbtenici. Zakaj sem izbrala to temo? Ker je hrbtenica v bistvu naš steber, ki drži svetlobo, ki drži našo podporo in je zelo pomembno, da je pretočna, saj samo tako lahko sprejmemo podporo, ki jo imamo v energijah, da se prizemlji globoko v zemljo. S kristaloterapijo hrbtenice sem se srečala v bistvu bolj na začetku mojega ukvarjanja z alternativnimi vedami oziroma z učenjem energijskih terapij. Pokazal nam jo je Jože Ulčar in meni je bila takoj zelo všeč. Terapija poteka na način, da se pacient uleže na trebuh, terapevt mu pa gre s kristalčkom po hrbtenici in je zelo v bistvu nežen občutek. Ni bolečine, ni invazivna terapija, ampak zmehča energije in sprosti pretok tam, kjer ga prej ni bilo. Hrbtenica, če ste kdaj brali knjige Louise Hay, zelo veliko govori o tem. Vsako vretence je povezano z drugim organom, tudi s čustvi in preko nje potekajo meridijani, energijski kanali. In če bi mi skrbeli za to, da je naša hrbtenica popolnoma pretočna in da po njej teče svetloba, bi izzvenele tudi bolezni ali bi lažje sproščali čustva, ki jih držimo v sebi. Mi energijsko lahko zelo veliko naredimo. Je pa zelo, zelo pomembno tudi, kakšna je vaša drža. In nekaj načinov, kako lahko to preverite. Mi vam vedno, takrat, ko delamo meditacije, rečemo na začetku, poravnajte držo, zaprite oči. In takrat, ko vi poravnate držo, je dobro, da to naredite nekajkrat pred ogledalom. Da, in tudi potem, recimo, ko meditirate, imate zaprte oči in preverite vmes, ali je vaša drža še v resnici vedno poravnana ali pa se je kaj pokvarilo vmes zaradi tega, ker včasih nas potegne na levo, na desno in se niti ne zavedamo in to nas ne vodijo energije. To je stvar odločitve. In vaja odlična tudi za preverjanje, kakšna je naša drža, da se postavite ob zid, poravnate držo in date stopala čisto ob zid in glavo in držite nekaj časa, da opazujete, ali vas to boli, ali je to vaše naravno stanje oziroma kaj vas zmoti. In to je dobro narediti vsaj nekajkrat. Težave s hrbtenico so različne. Lahko pride zaradi poškodb, ker nas hoče nekdo kaj ustaviti. Lahko pride zaradi prisiljene drže, lahko so pa tudi karmične. Oziroma se sistemi nalepijo na nas že ob rojstvu. In sicer pri rojstvu lahko prevzamemo na hrbtenico karmo mame. Velikokrat se to zgodi na ta predel kolkov oziroma izpah kolkov. To je tudi povezava z hrbtenico. Tudi jaz sem to imela. Včasih smo imeli potem otroci široko povijanje in smo držali noge par mesecev. Smo bili v prisiljeni drži zaradi tega. Če recimo imate težave na zgornjem delu hrbtenice oziroma na vratnem delu, to pomeni, da velikokrat prevzemate nase bremena okolice. Lahko vam jih drugi predajo, lahko pa vi zaznate, da nekaj v okolici ni v redu in prevzamete to nase, ker se vam zdi, da ste vi močnejši in da boste lažje to rešili kot nekdo v vaši bližini. Velikokrat to počnejo otroci z ljubeznijo in nezavedno, vendar je to preveliko breme, prevelika teža za njih. Kaj se še nam nalaga na zgornjem delu?
Veliko krat, recimo, vas kdo pokliče po telefonu ali se dobite s prijateljico, z znanko, tudi v službi se to veliko krat dogaja, da vam začne nekdo razlagati o svojih težavah. In vi ste poslušalec, vi samo poslušate, potem se že malo zleknete v stolu. In te težave, ki vam jih ta oseba razlaga, jemljete vi nase. Vi takrat seveda niste terapevt, ampak ste enaka oseba. In če opazujete potem svoje počutje, ni nujno, da je že takoj med pogovorom, se vi veliko slabše počutite. Vendar pol, ko prijate domov ali drugi dan, se lahko počutite, kot da vam je nekdo spil energijo, kot da vas začne boleti glava, čutite bremena na ramenih, vratu. To je zaradi tega, ker se je ta oseba na nek način prečistila s tem pogovorom, spustila vse svoje skrbi, vse svoje težo vam in vi ste to držali. Zaradi tega, kaj lahko vi naredite v povezavi s tem? Če veste, da vas ena oseba utrudi, ko pridete domov ali zvečer, si lahko naredite piling z morsko soljo tega predela. Tudi predel vranice je koristno prečistiti, ampak roke, vrat, ramena, dokamor dosežete, vse to naribajte z morsko soljo in sperite z vodo, potem se pa sklonite naprej in ta je meni najljubša vaja. Ko se sklonite naprej, date namen, da spustite vse tisto, kar nosite za druge, vse tisto, kar ni vaše, kar je vam v breme oziroma tudi kar je staro. Ko se sklonite naprej, je pomembno tudi to, da brado obrnete navznoter, kot da bi se hoteli z brado dotakniti prsnega koša. Zakaj je to pomembno? Zaradi tega, ker če vi držite glavo zategnjeno nazaj, ostanejo bremena oziroma teža na predelu vratu in vas lahko potem čez dlje časa bolj boli glava, čutite še večjo težo. Tako da, če delate te dve stvari, peeling z morsko soljo, spuščanje vsega, kar ni vaše in da se takrat, ko se naslednjič srečate s to osebo, spomnite, da morate poravnati držo, da zadihate pri sebi in spustite svojo svetlobo po hrbtenici navzdol, ne boste prevzeli bremen. Oseba, ki bo govorila z vami, vam bo isto predala, ampak se bojo energije čisle, ker boste vi v svojem kanalu. Veliko krat se to zgodi tudi, ko se pogovarjate po telefonu in če veste, da vas kliče neka oseba, ki ste po tem pogovoru utrujeni, se sklonite lahko že takrat navzdol in samo spuščate vse in potem poravnate držo. Ne čakati predolgo, ker energije potem nalepijo na tem predelu in jih je težje prečistiti. Druga blokada se pa pojavlja na področju zadnje srčne čakre in povezana je veliko krat s čustvi. Ali prevzamemo družinska čustva, ali držimo še kakšne stare odnose, kakšne rane povezane z partnerskimi odnosi, z ljubezenskimi odnosi. Karkoli, kar ne moremo spustiti, se nam nalaga na zadnji srčni strani. Zadnja srčna čakra je povezana tudi z imunskim sistemom in žlezo timus. In nam to vpliva tako na fizično zdravje, na imunski sistem, kot tudi na to, da srčno čakro odpremo v sedanjosti. Da dovolimo, da se začnejo dogajati nova poznanstva, novi stiki, zaradi tega, ker nas tisto še toliko drži v preteklosti. In če čutite, da imate težo spredaj ali zadaj, je dobra ta vaja, da pokrčite roke v komolcih in suvate nazaj. Počasi, zavedanjem, nežno, da se odpre ta predel. In pri vseh vajah, ki jih delate za hrbtenico, nikoli ne greste do bolečine ali da čutite, da vas kje zateguje ali se situacija slabša. Vedno delate na mehko, z občutkom. Zato so tudi vaje joge zelo koristne, recimo mačka, da sprostite cel ta predel. Tretja blokada na hrbtenici, ki se pojavlja, je na področju križa, na ledvenem delu.
Ta je veliko krat povezana s strahovi glede financ. In tudi, če se vam na tem predelu delajo blokade, lahko imate težave z povišanim krvnim pritiskom oziroma s skakanjem le-tega. Zato, kaj lahko vi glede tega naredite, je, da se na predelu centra za pritisk oziroma na križu narahlo potolčete, da sprostite blokado, ki je tam nastala. Pomembno je ozavestiti tudi vsa prepričanja, omejitve, strahove glede financ, da se začne to počasi sproščati. Četrta blokada je pa lahko na trtici, povezana je tudi z prizemljitvijo, kaže, da nismo dovolj prizemljeni. In najbolj fizično se kaže ta blokada prav z hemoroidi. Če jih imate, si morate dati narediti čiščenje celotne hrbtenice in lahko napišete v SMS Astro, hrbtenica in še hemoroidi na koncu, da res damo pozornost na čiščenje le-tega. Jaz sem imela največ težav z bolečinami v hrbtenici po obeh porodih, in sicer ko nosiš otroka in si v prisilni drži, teža je večja. In takrat sem našla take kartice z vajami za jogo, in ko sem delala te vaje, je bolečina popolnoma izzvenela. Seveda potem, ko se je situacija izboljšala, vaje nisem delala, tako da sem se je situacija ponovno poslabšala in sem mogla te vaje ponovno začeti delati. Ampak že samo z nekaj minut vajami na dan se situacija v hrbtenici veliko izboljša in postane hrbtenica veliko bolj pretočna. Kristaloterapijo hrbtenice sem prej že omenila, da že delamo vrsto let. Se pa lani, v lanskem letu, leto lune, smo si delale terapevtke med seboj terapijo in takrat se je pokazalo, da je pride v podporo takrat ogromno, ogromno energij. In če damo mi namen, da želimo, da se hrbtenica sprosti in da se sprostijo na njej tudi blokade, ki jih imamo s točno določenim področjem, se energije poglabljajo toliko, da lahko gremo tudi, ko naredimo kristaloterapijo hrbtenice do konca, lahko pogledamo, kje so še blokade povezane s tisto težavo in se potapljamo na njih, ker so energije odprte, veliko globje kot pri običajni terapiji. In to vas vodi do spoznanj, ki jih morate vi imeti, do določene blokade, do določene težave, da lahko se potem vi odločite drugače in tudi zaživite drugače. Kaj je torej pomembno za hrbtenico? Poravnana drža. Peeling z morsko soljo. Da delate vaje, recimo vsaj mačko ali vsaj to, kar sem vam pokazala, da razbremenite predel sprednje in zadnje srčne čakre. In da takrat, ko ste v družbi nekoga, ki veste, da vam bo predal veliko bremen, energij, jamranja, pazite na poravnano držo. Lahko pa začutite tudi sedaj, koliko svetlobe se ustvarja nad vašo glavo. In kako ta svetlova, samo če se spomnite na njo, oziroma jo povabite, steče po vaši hrbtenici. In kako se prizemlji globoko v zemljo. In če se danes še nekajkrat povežete s to svetlovo in potem zjutraj in zvečer, vsak dan, se bo vaša hrbtenica sproti regenerirala in bo ohranjala pretočnost. In težave se bodo zmanjšale. Če pa čutite večje pritiske, pa vabljeni tudi v žalec, seveda takrat, ko bo to mogoče, da naredimo kristaloterapijo hrbtenice oziroma nas pokličete na 090-7785, da sprostimo vso težo, ki jo nosite. Želim vam lep dan in nasvidenje.